Če ste se vprašali, zakaj smo se danes tukaj izbrali, vam zaupam. Zaradi treh stvari. Delavnost, ustvarjalnost in sanje naših zaposlenih in učencev bomo danes videli tukaj na sejmišču pri predstavitvi dejavnosti projektov in pa konec koncev tudi na športnem srečanju med starši, učenci in učitelji. Dan mi je naklonjen. Preden zaključim in predam besedo našemu županu gospodu Marjanu Šarcu, bi se pa rad iskreno zahvalil v tem trenutku in javno. Najprej vsem učencem in učenkam, ki nam bodo zdaj pričarali nekaj prav posebnega in skrivnostnega, še ne vemo, kaj to bo. Skratka, aplavz za učenke in učence naše šole. Spoštovani najprej učenci, potem spoštovani starši, spoštovani učitelji in vsi ostali navzoči. Res je, danes je lep dan, tako vremensko, kot tudi v srci. Zbrali ste se tukaj, da se boste malce podružili, da se boste izmenjali kakšna mnenja in, kot je rekel gospod ravnatelj, da boste tudi kaj denarja zapravili, seveda v dobre namene. Vsaka šola bi morala imeti takšne dneve, kajti danes je problem v tem, da smo premalo med seboj povezani, premalo se pogovarjamo in potem je tudi razno raznih informacij premalo. Tukaj sicer danes ni primeren dan za kakšne težke teme, ampak vseeno, ko sem se z ravnateljem srečala zadnjič na kvizu, ko sem mu izročil pokal, ki so ga priborili vaši osmošolci, malo dosegli še kakšno drugo zmago. Mislim, da vsi vemo, na kaj tukaj ciljam. To je osnovna šola Frana Albrehta kot objekt. Veliko se je napisalo v zadnjih mesecih, veliko se je govorilo o tem, veliko se je govorilo tudi takšnih stvari, ki so svetlobna leta daleč od resnice. Dejstvo je, da z vašim gospodom ravnateljem na občini Kamnik odlično sodelujemo, da skupaj pripravljamo projekt, da projektant zadeve že preprojektira, kajti situacija, ko sem prišel na občino, ni bila taka, kot mi je bila prikazana. In to je edino merodajno in relevantno dejstvo. Vsi vemo, da osnovna šola Frana Albrehta mora doživeti svojo renesanso, ki jo že dolgo čaka, vendar jo mora na pravi način, s pravimi dejstvi in predvsem tako, da nam ne bo na sredi zmanjkalo denarja in da potem sploh ne bo nič. Zato, spoštovani starši predvsem, ki vas skrbi, skrb je na mestu, prav je, da vas skrbi in da se zanimate za to. Verjemite mi tudi, da se na občine Kamnik zelo trudimo in da smo poklicali kompetentne ljudi, ki bodo poskrbeli za to, da se bo ta projekt tudi realiziral, kajti vsem nam je velika muka vsak dan razlagati, kaj bo s to šolo, kaj ne bo in tako in celo slišimo, da šole ne bo. Tega ni nihče rekel nikoli, sploh pa ne jaz. Če si kdo želi tega, potem si jaz želim, ker bi ta projekt morali že zdavnaj zaključiti in iti na kakšne še druge projekte. Upam, da nisem preveč zamoril s to temo, ampak mislim, da je danes pravi kraj in čas tudi, da si nalijemo čistega vina. Drugače pa vam želim lep dan, uspešen dan, predvsem vam, dragi učenci, da se boste zabavali, ker ponavadi zna biti šola tudi težavna včasih, kakšen cvek pade pa tako naprej. Danes pa pozabimo na vse to. Spoštovani starši, spoštovani učenci, spoštovani gospod ravnatelj in vsi ostali, želim vam lep dan, lepe spomine, pa drugo leto ali pa še prej spet. Hvala lepa.